Gospoda Sama Rugla. Ta večer je hkrati tudi uvod v novo sezono našega branja v okviru bralne značke Okusimo besedo. Zato ste vsi tudi na stolčkih dobili zloženke pa kazalke, lepo vabljeni v branju. In tako je ta večer še posebej namenjen promociji branja in pa poudarjanju pomena branja za naše življenje. Zato je gospod Rugel še posebej primeren gost, ker pač on pri pogovoru v knjigah ne sme manjkati. Kot vi pravite o sebi, ne, sem nekaj prebrala, da ste predvsem človek, ki rad in veliko piše. In tudi rad in veliko bere. Publicist, založnik, soustanovitelj revije Bukla, pisatelj. Dober poznavalec založništva, knjižnega trga, skratka, človek, ki o knjigah in branju nasploh veliko ve. Ne. To sem opazila tudi takoj, ko ste noter stopili, ste si ogledali tole našo zbirko. Lepa kolekcija. Do zdaj smo vas poznali predvsem kot avtorje tekaških, športnih, osebnoizpovednih knjig. Zdaj pa pred nami vaš prvi roman, tale Resnica ima tvoje oči, ki je bil mimo grede letos tudi med nominiranci za nagrado Kresnik. In smo ga tudi mi, seveda, uvrstili na naš seznam za bralno značko za odrasle. Povejte mi najprej za začetek, kako se človek, ki pravi, da se njegovo življenje bolj ali manj vrti okoli pisanja, loti romana. Kaj ima pri tem v misli? Ali se osredotoča na knjižni trg in prodajo, ali se osredotoča na neko sporočilo, ki ga želi podati, ali na neki trendi, ali na vse skupaj? Kakšno je bilo izhodišče? No, izhodišče je bilo tako, da recimo bi na nek način napisal neko rečemo, fikcijsko ali pa fiktivno zgodbo, recimo, da bi se zdaj kot nek avtor nekega leposlovja karkoli vzel na trg, v bistvu nisem o tem razmišljal, oziroma celo nasprotno. Privoščil sem si ta luksus, da se v bistvu na trg požvižgamo. Kar mogoče manj velja recimo za kakšne od teh knjig, ki so iz tega osebnoizpovednega žanra, predvsem recimo mogoče Ultra Blues pa Tegelske poti, ne, recimo, ki ste pa pač druga pa tretja knjiga iz tega žanra, pa vi recimo delate Eci živi, kot ta tekaška knjiga, takrat nitek sploh nismo vedeli, zakaj gre, in smo pač to knjigo izdali, nismo niti pričakovali, kaj se bo zgodilo, in je v bistvu jasno sprožil en velik odmev. In tem Ultra Blues pa Triglavske poti smo pa že malo imeli neko recimo, predstavo, da bi take knjige lahko bile tudi recimo, uspešne med bralci in kupci knjig in so bile potem tudi v tem smislu recimo, pač pripravljene ali pa recimo koncipirane. Ne. In tem recimo slovenski knjižni trg, jaz kaj nadaljujem. Slovenski knjižni trg je toliko mehan, ali pa recimo izjemoma, v bistvu, kakšen roman doseže neko večjo prepoznavnost. Ne? Recimo, Vladimir Havijan, ki tam ne sedi, se včer pogovarjal v Kamenku z Bronjo Žakelj, recimo, ne, Bela se prijame 90, ker je šla, ta roman je še približno eno leto nazaj. Tudi jo smo tukaj gostili. Ja, in recimo, njih mi je, tukaj smo se videli, pač padni nazaj, da so do zdaj prodali 9000 izvodov, kaj recimo za slovensko razmerje žena izjemna številka, ampak to je dejansko tudi izjemna, v bistvu, izjemen dogodek. Ne. Praktično, če gledamo v tem letu od izida Belo se prijame 90 pa do danes je mogoče še kakšen recimo roman od Tadeja Goloba, kakšna kriminalka bila tako, ne, onako povprečno opažena, ne, kar pomeni, da v veku znotraj Slovenije
se zgodi recimo lahko skoraj celo koledarsko leto, ne, pa ni nekih novih knjig, ki bi recimo tako, ne, zelo opazno zaznamovale recimo slovenski kulturni pa medijski prostor. Ne. V bistvu so to izjeme, ne? Ja, mislim, skoraj, bom rekel tako, lansko leto je bilo izjemno potem, da je bilo v bistvu praktično vsak mesec je bilo kakšno od takih knjig. Ne. Recimo, tudi mi smo recimo imeli, recimo januar je šla recimo lani od Branka Gradišnika Iskanje izgubljenega zdravja, ki je čez celo leto se mačovelo prodajala. Potem je bilo recimo Miha Šaleha, Duh Česa, Mojca Širok, Beko Pogodba, potem je bila spomlad Beko recimo biografija od Milene Zupančič, pa jesen potem autobiografija od Dušana Jovanoviča, pa potem Golob, Beko novembra, pa od Kendera, pa Laška pot in tako naprej praviš, vsak mesec je bila nekaj rekla. To je kar zanimivo, ne? Tudi ja, to je bilo, recimo... to je bilo, lansko leto je bilo, recimo, kar se tiče slovenske knjige, v bistvu izjemno. Ker mi tudi kaj v knjižanci opažamo, ja. Da so slovenski avtori nenadoma zelo brani. Kaj ja, pa to ni kar pravilo, ne? Tukaj je nekaj teh avtorjev, ne? Se recimo, če spremljate tam na Kobi, so recimo branost recimo slovenskih avtorjev, recimo ja, Golob pa Bronja sta recimo zdaj se z recimo eno ali pa dvema knjigama povspela zelo visok. Potem se pa kar zelo hita neha, ne? Recimo imate tam recimo čučtemo, bi kot teka, recimo se ukvarjajo z beko, knjigami za mladino, ne, recimo, ki jim je tam na nek način beko, sidrišče, ne, in so recimo tudi potem zadelali, ker v bistvu recimo delajo knjige za otroke, ne, nadelajo tudi po pet knjig na leto kakšne od njih. Ne. Ali pa beko, recimo del samo, ki ima sicer manj knjig, ampak ima že toliko velik opus, ne, da se to potem res zelo izposoja. Tako, ko prijete do recimo pisarov, ki pišejo pretežno ali pa predvsem za odrasle, je teh ljudi praktično zelo malo. Ampak zdaj sem videla, če zašla. Ja, pač, ste postavili tako vprašanje, koliko sem se recimo odzival na recimo ali pa mogoče razmišljal o knjižnem trgu. Ne. Mislim, da dejansko pisatelj v recimo Sloveniji ali pa slovenščini ima ta luksus, ne. Recimo sploh, če recimo pač knjiga izhaja potem tudi v okviru tega javno podprtega programa, ne, ki ga v bistvu javna agencija podpira, da se v bistvu dejansko lahko popolnoma sprosti. Jasno, in niče nima on ambicije, ne, ker recimo zdaj Tadej Golob je recimo imel z recimo kresnikom Svinjske nogice, je dobil kresnika, ampak njegova ambicija, da bi se njegovi romani prodajali na letališču. On rekel, ne želim, da me bere 300 ljudi, ne, in on je v bistvu potem šel v tak, recimo, komercialen žal, ne, in je tudi zdaj uspel. Medtem tisti, ki pa hoče to neko svojo literarno ambicijo izraziti, ne, se pa lahko v tem smislu polno veliko angažirajo in v bistvu dejansko pišejo tisto, kar oni notranje čutijo. Jasno, ne, potem pa lahko naletijo na probleme take, da v bistvu jih ne bo pač skoraj noben bral. To se lahko zgodi. In kakšna potem bila prvost ta... Ja, pri meni je bila, recimo, jaz sem na nek način z fikcijo sem se do neke mere spogledoval že recimo kar delč nazaj. Ne. Recimo že tam skoraj 30 let nazaj sem recimo po spletojnih okoliščin tudi recimo obiskoval neke šole kreativnega pisanja. Takrat je v bistvu bila to tudi v Sloveniji kot neka veliko nova modna muha. Da recimo se da pač pisanje tudi naučiti, je tudi kar nekaj literature šlo na to temo, ne, recimo kot prima šola, kar je tudi nekaj pisanja, ne, to je bil ujelovidnik Andrej Blatnik. En od ljudi, ki je v bistvu se ukvarjal s temi, je bil Branko Gradišnik, ki je tudi recimo prevajalec in pisatelj in je tudi iz tega magisteral v 80-ih letih v Angliji in po nekem spletu okoliščin sem jaz prišel v to njegovo šolo, veliko kreatoterapije, ne, in sem potem se malčka na zabavo s tem. In sem recimo v tistem času že pač neke kratke zgodbe pisal in tako naprej. Potem je pač življenje odneslo na drugem in sem potem veliko pisal pač jasno neke strokovne zadeve od filma, založništva in podobno. Ta veliko recimo segment osebne spovedne knjige je pač nastal naknadno. In potem recimo, ker sem bolj ali manj popisal ne, nekako to veliko zgodbo recimo športno, kreativno in to, kar sem imel iz tega namena, recimo željo napisati, oziroma iz tega področja željo napisati, je nekako recimo tudi na pobudo domačih, a ne, znate, pa šlo do ideje, da bi mogoče pa se šlo preko recimo tudi poskusil v kakšni fikciji, v kakšnem romaneskem smislu in ko se recimo potem pač to zgodilo, da v bistvu jasno, recimo mislim, da bih enkrat januarja 2017 sva se recimo malo o tem pogovarjala in bih potem beseda dala besedo in sem potem se še poskusil v tem recimo literarnem žanru. To je bila v bistvu čist neka logična posledica, kako je pisateljska pot?
Ni nujno, neko, mnogi recimo začnejo z literaturo in po literaturi ostanejo. Jaz sem v bistvu šel pač praktično še iz druge smeri. Ni tudi nujno, da tist, ki piše recimo neleposlovje ali pa strokovne ali pa esejistične knjige, kdaj sploh pride do fikcije. Ne? Recimo mi v naši založbi smo izdali recimo 60 knjig od Marcela Štefančiča, ne? Ki je v bistvu zdaj že drug let postoje, že 60 let, pa se za zdaj ni niti približno odločil, da bi šel v to smer. Ne? Tako da imaš v bistvu ljudi, ki ne bodo nikoli ne, šli v neko leposlovje, kljub temu, da se oblikovalo tudi mnogih knjig. Jaz sem recimo imel neko notranjo željo, ampak ne pa zdaj zelo izrazito in potem mogoče tudi neke, rečemo malo zunanje spodbude, pa tako, ne, te recimo pelijo do tega, da pač mogoče stopaš preko tudi jasno na neko tako pot, ne, seveda pa v bistvu gledam to, da se v svojem profesionalnem življenju ukvarjam s knjigami, pa potem so pač te poti do neke mere malo nejasne, ali pa so tudi do neke mere malo tvegane, ne. Ker recimo zdaj s temi knjigami, osebno izpovedmi, hodiš pač po terenu v bistvu znanega ali pa recimo izhajaš iz v bistvu resničnih dogodkov, ki jih lahko tako drugač pa obliku prilagajaš, prediš in tako naprej, pa strokovni literaturi je sploh, ne, bolj ali manj poskušaš sodržati nekih dejstev, recimo sploh, če gre za neke znanstvene monografije in podobno, tam je celo pa še nek znanstven aparat. Ne. Zdaj, po drugi strani ti jasno, fikcija ti daje v bistvu neko v bistvu, v tem smislu večjo svobodo, ne, ampak po drugi strani pa li zaradi tega, ker v bistvu ta svoboda to bolj navzoča recimo v tem, kaj si bo zmislil, je pa po drugi strani veliko težja. Ker recimo roman, ne, kot neka v bistvu, vrhunc v bistvu, te literature, recimo kratka zgodba je vsem, mislim, en bolj v bistvu, mikrožanr, pa lažje, v bistvu, lažje obvladljiv. Ne. Je pač roman ena taka, beko, recimo, vrh tega, kar je pač nekako to literarno stvarje in v bistvu to je zahteva. V bistvu, če govorimo, beko, da je to nek roman, ki ima neko razvidno zgodbo in ki nekako ne bi od nekega začetka pelo skozi neko dogajanje do nekega konca in da ne bi bilo to približno logično, je to težek žanr, ne? Oziroma težko pisanje, ker ti si možeš v bistvu praktično zmisliti ali pa beko, ustvariti zdaj s pomočjo preko ranih ali pa izmišljenih preko dogodkov ali pa oseb nov svet. In ta nov svet v bistvu jasno je potem skozi na preizkušnji tistega, ko bere. Ne? In če tistega bere, in to se jasno pa slovenskih romanih dostkrat zgodi, če brat s temu ne verjame, ima recimo sploh, če recimo je knjigo preko vzel v knjižnici, ima recimo več knjig, če jo knjiga ne prepriča v druži in je konc. In tukaj je recimo potem jasno preko za avtorja, na avtorovi strani je pa to, da v bistvu se tega zaveda in da potem jasno skozi pisanje daje veliko bralcu dovolj argumentov, da bralc ne deluje. Ja, in vi ste kot ta osrednji problem, ko sem jaz začutila knjigo, vzel čas. Razmišljanje o življenju, o minevanju, o tretjem življenjskem obdobju, o eksistencialni grozi, ki se pojavi pred upokojitvijo. Glavni junak je Miha, elektroinženir, ki odhaja v pokoj in ne ve točno, kakšnega občutka, ki ga pravzaprav pri tem prevladujejo. A je to občutek neke dokončne svobode, ali je to groza pred tem, da pred tabo ni ničesar več. In tukaj bi jaz tudi povabila gospod Renate Gor, da nam prebere en romek. Ali ste povedali, da je tarega? Ja. Lepo, sem se zamisla. Od tu? Od tu. Okay. Ja. Pogovarjata se pa torej Miha pa njegov sin Rok. Okay. Ne glede na to, koliko se pripravljaš, so občutki, ko pride do tega, najbrž presenečenje. Počutim se nekako prazen, hkrati pa sem tudi poln nekakšnega nejasnega pričakovanja. Če sedaj malo podrezam po svojih mislih, se mi zdi, da je pokoj končno obdobje, ki pokaže, kakšen človek si v resnici. A ja? A ni to rečeno že za čas po 50-em? Ja, najbrž si to misliš, ker si star 50. Takrat vsekakor pride do neke spremembe. Prav točno se še spomnim teh dni. Vsa leta do 50-ega sem nekako preživljal v lahkotnem občutku, da je še vedno vse pred menoj. Da je čas neskončna premica in da imam sam na njej prav posebno mesto. Abraham pa je večji šok. Ok, kaj ima torej to s tem, da takrat postaneš to, kar si? Veliko. Ko po 50. letu ugotoviš, da nisi na premici, ampak na daljici, zelo kratki daljici,
pride, če se seveda ukvarjaš s tem, eni se pač ne, do nekega preloma. Čas postaja pomembnejši. Pomemben je veliko bolj, kot je bil prej. Veliko bolj paziš na to, kaj počneš, v kaj boš vlagal svoj čas in svojo energijo. In tako naprej. Ravno zato naj bi takrat na površje prišle tvoje resnične osebnostne lastnosti in težnje. Tvoj pravi jaz. Zato naj bi takrat postal to, kar si. Hvala lepa. Ja. To si ti napisal. Lepo slišal. Ja. Lepo napisal. Sploh, zvisto tudi do PV. Torej, iz tega odlomka je očitno, da Miha ta prehod v penzijo, kot pišete, frustrira. Medtem ko pa njegova žena, ki je že nekaj let v penziji, s tem bolj pomirjena. Ja. A se vam tudi sicer zdi, da moški to bolj obremenjuje, da se teže s tem zločijo? Ni nujno, se pa dogaja. Recimo, vse, ko sem tole knjigo recimo, predstavil na kar nekih koncih po Sloveniji, recimo, so recimo moški komentarji taki, da kakšni imajo s tem težave, kakšni so pa s tem dosti pojazneni. Ne? Zdaj, recimo, tretje življenjsko obdobje ali pa upokojitev ali pa tako, ne, lahko bi bilo tudi velika priložnost. Ne? Recimo, recimo, sploh recimo na področju literature, pa pisateljevanja in tako naprej imamo bilo kar nekaj pisateljev, ki v bistvu dejansko so v penziju zažarelne in producirajo knjigo za knjigo. Ne? To recimo jasno bi kot ta beko, problem te eksistence in tako naprej je lepo poantirala. Zdaj smo se nekaj par dnevi smo imeli z Jelko Reichman tudi eno fotografiranje, ko bomo imeli recimo v zvezi z našo revijo pač nekaj posredno izdajo in tako naprej. In smo šli potem še eno pijačo, ona je veliko stara letos 80 let in je to lepo povedala tako, ne, da recimo, recimo tam njih pa še Bronja Žakar je bila zraven, ne, rekla, joj, da bi bila jaz stara 50 let, ne, ker sem bila stara 50 let, si mi je zdela, da sem že stara, ne. Zdaj, ker sem pa stara 80, joj, da bi bila tako, ker bi bil, mislim, cel svet bi bil pred mano, ne. In, in potem rekla tako, ne, ker si mlad, ne, je tako, mlad človek lahko umre, ne, se mu lahko zgodi kakšna nesreča ali pa kaj podobnega, ne, bolezen. Ampak v principu, v bistvu, če ni nobenih izjemnih okoliščin, živi, ne, pač in živi, v bistvu ima pred sabo pač nekaj tako, ne, neskončnost časa, ne. Medtem, ker si pa starejši ali pa star, ne, takrat pa moraš umeti, takrat pa dejansko je pred sabo v bistvu, ne veš koliko, veš, da ni več ne vem koliko, ne, recimo ona pa njen mož, recimo sta tam 80 do 85 let stara in potem jasno, veliko toči že ena druga, veliko perspektiva, ne. Ta junak je recimo nekje vmes, ne, to je med 50 in 80 letom, to je 65, ne. Pomeni, da v bistvu dejansko ve, da ni več te neskončnosti, ne, krati še zmer ima nekaj pred sabo, ne, še zmer v bistvu ima neko novo, recimo, pričakovanje, ne, kot recimo tam not napisal, ne, pa še recimo ta preklop v bistvu mu nekako prinaša recimo tudi neko novo perspektivo, neko novo upanje, da bože, da je še nekaj pred njim, ampak krati je pa pred njim tudi ta groza, ne, ko se kot človek, bi, ko deaktiviraš, tudi zelo odvisno je recimo, kako je ta prehod v penzijo povezan s tem, kaj si počel, ne. Recimo, ali pa recimo, kakšen imaš odnos do dela, ne. En je recimo pač jasno cel življenje čaka, da bo nekaj delati, in potem je ta bihu, odhod bihu, neke vrste odrešitev. Ne. Medtem tisti, ki jim je pa v bistvu delo pomenilo nek pomemben del njihovega življenja in so kratili pa nekje samo zaposleni, to niso ni možno, da bi bili aktivno povezani s tem, s to dejavnostjo, tudi potem, ne, je pa lahko ta preklop, ne, bihu, dejansko deaktiviranje poklicno, tudi bihu, šokantno, ne. In okoliko bihu, ne najdejo neke nove dejavnosti, neke nove okupacije, okupiranje duha in interesa je lahko bihu, šokantno. Ne. Tudi bihu, potem se te ljudje lahko tudi bihu, hitro nekako začnejo les skupaj, jih kakšne bolezni doletijo in podobno. Ne. In zdaj jasno, da imamo pač tazga junaka, ki ima nekako vse to, se imamo skozi glavo bihu, vatija. Ne. Ima v bistvu po en stran bihu, pač jasno dolgoletno bihu, recimo, zveza z svojo ženo, na drug stran pač otrok in tako naprej. In zdaj jasno, bihu, po en stran bihu, je že pač tudi tam naslednja generacija, to so vnuki na en stran. Ne. Na drug stran bihu, ta penzion, ne, jasno, skušal sem jaz v bistvu zdaj temu junaku, v bistvu dejansko ga, mislim, to je sicer pisan kot bihu, drama, ne, ampak jaz sem hotel v to dramo noter, vplest bi kot pač ta ritem žanrskega romana, ne. Kar pomeni, da v bistvu jasno, človek živi neko svoje življenje,
ki lahko čisto običajno, ne, in v bistvu moja osnovna ideja se je zaprla v tretjino romana, bila taka, da je to v bistvu vsakdanje življenje nekoga, ki se mu pa zaključuje neko obdobje. Ne. In recimo s tem sem v bistvu šel namerno tudi v tveganje, ne. Ker recimo vseh teh prvih 50-60 strani je relativno, ne, recimo zelo mirnih, ne, mogoče celo na kakšen bo rekel dolgočasnih. Ne. Na začetku jih je bilo moče teh strani še več, pa smo potem na konc prejeli še malo tisk, smo to še malo zgoščevali, da ne bi recimo potem potencijalnih bralcev, ne, da ne rekel, pa kakšen je ta dolgčas. Ne. Ampak v bistvu to neko uvaturo ali pa to intonacijo, ki recimo traja kar nekaj časa, sem namerno zastavil za to, da v bistvu si kot bralec recimo doživel neko rutino njegovega tega junakoga življenja, ne, ki sem mu potem na določeni točki pa začel pač dajati pač zmer večje preizkušnje, a ne, in potem pač tudi nek šok, ki je preobrne njegovo recimo razmišljanje ali pa sploh bivanje nasploh. In jasno, potem ta zgodba steče v eno čist drugo smer in na nek način so se bralci v bistvu potem tisti, ki so prišli čez to tretjino, za ostale ne vemo, ne, so se na to odzvali, ne, in tistih roman vleče. Ne. Ja, res je tako. Ja. Tudi moja izkušnja je taka. Ja. Ampak pustiva zdaj tole zgodbo slehernika pa prelomnega dogodka še mačkan zapoznaj. Ja. Ker Miha pa vse ima za ta čas na črte. Ne. On pravi, da je penzija čas, ki mu je ostal, da ga porabi zase. In sicer si za začetek zada cilj, da bo prebral zbirko iz svojega otroštva 100 romanov. Malo ga spominja na mladost, na starše, na izgubljene čase, tukaj neke nostalgije. Ampak Miha se pa tudi nenavadno dobro spozna na literaturo, ne? Na knjige, na branje za pač ja. Elektroinženirja. On razlaga knjige, točno ve, kjer grejo na polico, kjer so za stran, kjer da lahko v klet in tako naprej. Ali pa mogoče vsem v tem romanu, kaj autobiografskega, poleg te ljubezni do knjig, pa zavedanja o pomenu branja? No, jaz recimo sem poskušal to vsem te napisati na ta način, da se ta elektroženja ne bi toliko spoznal na te knjige. Ne? In sem recimo potem kar nekaj tega, kar je mogoče še bilo, smo potem naknal tudi manj metalne, da bi to bilo čim bolj, recimo temu, rečemo, če rečemo v greščini down to rad, to je prizemljeno, da je on neke vrste, v tem smislu slehernik. Ne? Zdaj jasno, zmeče ven neke recimo prastare računalniške preročnike, zato res ne rabiš biti nek tak specialist. Potem recimo pač ima recimo tam kakšno polico žanarskih ali pa nekišnjih takih romanov, ki jih lahko recimo tudi kdo v bistvu kup pa bere, ker ni zdaj nek specialist za knjige. Ne? To je dejansko nisem želel iz njega delati nekoga, ki bi bil tako drugač, rekel, tesneje povezan s knjigam. Zdaj ta, rekel, s to romano, ta zbirka, tukaj sem pa jasno, rekel, če govorim, pač, da pač nekako junako daješ neke biografske ali pa autobiografske poteze, ne, jaz sem hodil tudi na nek tak nežen način, recimo pa pela tudi zgodbo v bistvu v knjigah noter, ne, ampak ne na ta način, da je bila ta zgodba osrednja, ne, ampak v bistvu, da je to neka, rekel, glazura, ki v bistvu potem še temu romanu daje, rekel, še nek tak poseben sijaj, ne, recimo, če se tako malo pohecam in v nekem smislu je to ta zgodba se lepo tako, a ne, vijuga, v bistvu te knjige so nekako, rekel, zaznavale njegovo življenje, recimo tudi pač tist, ki pač pozna s to romano, ve, da so bile to, rekel, to so bile v tistih časih, v 60-ih letih, je bil to največji knjižni projekt, ne, v bistvu dejansko so se največji te, rekel, literarni ali pa, rekel, literarno-teoretični umi slovenski so se nekako povezali, pa potem skup spravili tole zbirko Cankar za ložbo, tudi je bila to zelo odmevna zbirka, v bistvu po eni strani je bila to visoka literatura, svetovni klasiki, po drugi strani je bila pa narejena ljudsko, ne, to je bila knjiga, je bila v bistvu paperback, ne, tista dovezava, ne, tam na piedestalu, veko recimo je treba knjigo imeti, ampak je bilo to namenjeno branju in jasno, on je bil pa takrat njih, rodil se recimo takrat v 50-ih letih, ne, recimo to pomeni, da je bil v teh 60-ih, takrat, ko so te knjige začele izhajati, je bil lih še toliko, rekel, premlad, da bi lahko se tega lotil in tako naprej, tako da te knjige, jih je tam, rekel, recimo videl v tem družinskem okolju, potem je tudi s časom postal, rekel, lastnik njihov, pa pa spet po ena spet okoliščin se jih je, recimo, losal, ne, jih je prodatno v antikvariatu, kar so bili jasno, mislim, še zdaj je vidi, če veste, vsak resnejši antikvariat, boste tam lahko dobili kolekcijo, rekel, 100 romanov, te ta prve izdaje. In to je približno 150 knjig,
In je približno cena za teh 150 knjig, recimo tam je 350-400 evrov. In te knjige, ki so na nek način zaznavale njegovo mladost, hkrati pa v bistvu nikoli niso v bistvu doživele tega, da bi jih bral, ne? Kako recimo tudi mnogi drugi izvodi s to romanov, ne? Masi, da se zgodi, da recimo, ne vem, recimo je moj dosti dober kolega je antikva in ogromno knjig je neprebranih, ne? Mislim, ne sam s to romanov, pač masi, ki recimo pride, ko recimo kdo umre, pa ga pokličejo, da je bezprazno, recimo, knjižno omare pač pokojnika in je tam ogromno knjig, ki v bistvu so bile dane, mislim, niko več premaknjene. Ne? In zdaj jasno, te knjige so tudi na podoben način izhajale, to so bile letniki, recimo, ki je izhajali po 5 ali 10 knjig ne, na sezono in potem dostkrat je bilo to pač jasno, takrat je bil še socializem in ta socializem je bil povezan z temi dnevnimi sobimi, velikimi knjižnimi omarami, na sredini pa prostor za to kapelco, ki se reče televizor, ne. In zdaj jasno, ko so pač to, te dnevne sobe inštalirali oziroma pač oprema s temi omarami, jih je bilo treba napolniti, ne. In takrat so potem pa šli upoštevali te veko, recimo, knjižne zbirke in v bistvu so bili vsi zadovoljni. Prvič ljudje, da so dobili lepo veko usklajene, recimo, police, to so bile take bele knjige. Potem, recimo, v drugi izdaji, ki je šla v 80-ih letih, so oblikovalci veko Cankarjeve založbe naredili še korak naprej in so v bistvu naredili tako mavično prelivanje, tako da si imel ti občutek enega tanzga barnega valovanja, ampak kako je to jasno, to je cinična pripomba, to je bila res ena najgrše oblikovalnih zbirk. In jasno, veko, nekateri so pa te knjige brali, tukaj imamo tudi to, veko, recimo, on se spomen, kako sta se oče pa mati kajala, ne? Recimo mama je tam recimo Vojno in mir recimo brala, to je bilo v 5 knjigah, recimo v 5 delih je bil ta roman notri v teh 100 romanih. In ona je to brala in puščala, ne? Potem pač kjerkoli je že bila, tako je modelo, oče bil živčan in je to dal nazaj tam na umara notri, in, ker so bile pa številčane, ne? Oziroma so številčane in jih je hotel veko razporediti. In jasno bi, ko ta neka notranja zgodba povezana z eno tako konstitutivno knjižno zbirko slovensko, se mi je zdela fina, ne, da bi v eno tako roman not pa šla. Prvotno je imela še moče malo večji pomen, da je bilo temu romanu čas naslov tudi eno življenje s to romanom. In v bistvu zdaj kot avtorju ne, mi je pa recimo najbolj recimo všeč to, da mi je recimo že kar nekaj ljudi rekla, da so si to knjigo kupali in so jo dali zaradi te zbirke. Zaradi romani. Ja, to pa zaradi, to je zaradi. Ampak zdaj, ko so ravno s to romani, včasih so bile take dnevne sobe, pa vsi smo imeli polno knjig v dnevnih sobah, a ne? Zdaj imamo pa minimalistične poličke, kam so pa knjige zginile? V Kindle. To smo pa zdaj že pol pa knjigi, ki je pa naslov Krčenje, ne, in v bistvu je pa naslov knjige moje, ki izide zdaj čez 2 tedne. Okay. To je pa zaključni del moje založniške trilogije in v bistvu se ukvarja tudi s tem, ne, kaj se je zgodilo s slovensko knjigo, s slovenskimi dnevnimi sobami in slovenskim postrešjem v smislu glave vsakega posameznika, ne. Ki v bistvu, kaj se zgodi s temi stvarmi v zadnjih 10-15 letih. Gotovo je tudi arhitektura k temu nekaj pripomogla. Ne. Čeprav po drugi strani pa recimo, če gledamo Ikeo, ne, recimo, kot eno tako globalno pohištveno blagovno znamko, oni še zmeraj imajo dostkrat na svojih katalogih knjižno moje. Ne. Tako da na koncu vsak sam v bistvu odloč, kako si bo v bistvu, opremo bivališče. Ne. Eni se ga dejansko pojmejo tako, da ste, knjige so tako raznobarne, pa tako ni tega inovitega pogleda, tako kot je recimo bela stena ali pa podobno. Ne. In zdaj jasno tisto, kako hoče imeti ta, da je vse shine, pa samo kakšna mogoče taka fina komponenta, recimo pa tak TV, high-tech, za tega so knjige moteče. Plus recimo, veste, nisem problem, knjige so moteče, če so v omarah. Ne. Knjige imajo svojo funkcijo, ko niso v omarah. Ko so na mizi, ko so na kauču, ko so na WC-ju, ko so na kuhinskem pultu, ko v bistvu se kuharske knjige, da se po njih razlije jajc in podobno. Ne. To je potem, te knjige so šele takrat žive. Ne. In jasno bi potiskal, da potem mod v bistvu cela ta kaos, ki ga knjige povzročajo. Ne. In hkrati pa v bistvu ne povzročajo sem kaos, ampak tudi ustvarjajo živost. Živost življenja in bivanja in življenja v nekem stanovanju ali pa kjerkoli.
za tiste, ki to moteče, se bo jim odpovedal, drugi si bo pa v bistvu pa dodal. Ne? Ampak tudi v bistvu ne samo, da so knjige izginile z naših vališč, dejansko se je pomen knjige v teh zadnjih 30-40 letih verjetno bistveno spremenil. Če gledamo veliko populacijo kot celoto, se je to nedvomno zgodilo, ne? Ampak jasno, v vsaki populaciji obstaja to pa to ljudi, družin ali pa recimo duhovnih ali pa duševnih prepričanj in vsak se sam pa sem podloča, recimo, ne? Pač jasno število ali odstotek ljudi, ne? Ki jih recimo smatramo za intenzivne kupce knjig, to pomeni, da kupijo približno eno knjigo na mesec. Število takih se je zmanjšalo približno na polovico, recimo v zadnjih 15 letih, ne? Ali pa število takih družin se je zmanjšalo. Ja, beko, tako so se odločali, recimo pač knjige v bistvu, oziroma to, kar dobivaš iz knjig, ne? Recimo tudi to, kar so včasih ljudje dobivali iz knjig, ne? Ljudje so recimo velikrat kupali, beko, neke enciklopedije, preročnike in podobno, to so recimo žalni, ki so dan današnji izginali iz prodaje, ne? In recimo, zdaj tist, ki je recimo v knjigah išče zgolj neko faktografsko informacijo in podobno, je zato ne rab več knjig. Pač imaš na pametnem telefonu dostop do pač dejansko najnovejše informacije na neko temo, recimo v nekih spletnih enciklopedijah ali pa slovarjih ali pa podobno. Tist, ki pa v knjigah išče neko duhovno zatočišče, ki išče neko preko estetsko, preko zadovolitev, potrebo in tako naprej, ne? Pa pač jasno se knjigam ne bo odpovedal, ker to je preko, ne, najbolj preprost preko vstop neke druge svetove in preprost in v bistvu tudi najcenejši. Ne? In to ti na nek način omogoča tudi, ne rabiš nekam iti, to v bistvu do to doživljaš doma. Živeti več v njem. Ki sem prebrala tak citat, tisti, ki bere, živi več življenj, tisti, ki ja, ne bere, pa samo enega. To je ena standardna zadeva, bi ko knjiga ti omogoča podoživljanje, bi ko drugih, bi ko zgod, pač bogati tvoj, bi ko jasno, bi ko duševni, duhovni, jezikovni, estetski, ne vem, kakšen sveta, ne, pač jasno ti tudi, bi ko svetu daje, bi ko različna, bi ko stališča, ne, bi ko sej, zdaj pa jasno, to je pa božji problem, bi ko osebe kot take, ne, oseba v bistvu sploh pripravljena v bistvu na nova stališča, ali v bistvu ima že naprej, bi ko zabetonirana pa zakoličena. Zdaj pa pojma nazaj k vaši knjigi. torej, tako kot ima Miha jasne načrte za prihodnost, on ima tudi precej zabetonirane ja. Stališča, mu jasno tudi to, da v tem času ne želi biti na voljo otrokom pa vnukom, kadar se jim bo to zahotelo. Mm. On bo z vnuki takrat, ker bo on doželel, kadar bo on doželel. Žena se sicer s tem ne strinja, ampak ta tematika se razteza čez kar nekaj strani. A imate občutek, da je to v današnji družbi pogost problem, da otroci, zaposleni otroci od svojih upokojenih staršev pričakujejo, da jim bodo vedno na voljo, oziroma a ste imeli pri tem pisanju mogoče kakšen realen model? Bolj pri pisanju se je recimo izkazalo, da potem, ko sem knjigo predstavljal, da je to problem. Recimo, predstavljal sem knjigo v enem branem klubu v Ivančni Gorici, je bilo približno 20 recimo bralcev, ki so knjigo prebrali, ne? In to je bilo res super dogodek, ker si se pogovarjal z ljudmi, ki so v bistvu knjigo komentirali, ne? In recimo, da je bilo 18 od tega bilo žensk in recimo polovico od teh, mislim, niso bili to problemi, ampak se znotraj družin so se pač vse pojavljajo ali pa so se pojavljale tako drugačne napetosti. Nekje so recimo te napetosti blažje, nekje so pa tudi bolj dramatične. Ne? Zdaj kako, imamo bi čisto neko realen problem. Ne? Otroci recimo pač odrastejo, imajo recimo svoje otroke, to pomeni, to je že tretja generacija vnuki. Zdaj, starši so recimo že nekje blizu pokoja, ni pa nujno, lahko tudi so še aktivni in delajo. Zdaj, jasno, ti otroci pa sed najbolj veliko kompliciranega življenjskega obdobja. Po en strani si morajo tam v službi, pa jasno, pa imamo še to neko zdaj še zmer postkrizno obdobje, ki pa nas traja, veliko že 10 let potem, ko se je kriza začela in še 5 let potem, ko je v bistvu že konjunktura v državi, a ne. Recimo, in jasno, veliko prekarstvo se je uspelo in tako naprej, tako da ti, ki so izdimo zdaj ti mladi, bom rekel med 25 pa 35 let, ne, recimo, ne. Ti v bistvu so v doskrat v težkem situaciji, da sploh nekje svojo delovno veliko pozicijo si ohranjajo, postvarjajo, na drug stran pa jasno, tako da gač veliko prehajajo, veliko dolže do svojega potomstva in oni so iz vseh strani na nek način bombardirani z nekimi zahtevami in v bistvu te zahteve zahtevajo toliko časa in energije in potem nekje logično
poprosijo ali pa celo včasih zahtevajo pomoč od svojih, rekel, svojih staršev, ne, ki so pa že do neke mere recimo razbremenjeni, sem jasno, tudi ti starši so šli skozi svojo, rekel, delovno dobo, ne, in zdaj, jasno, ne, ena klasična, rekel, življenjska pot človeka je to nekje, če recimo študira, po študiju se lot, rekel, recimo neke službe, družine in potem je praktično, dokler, rekel, ti otroci ne grejo po svoje vpet v to, ne, in ponovno, ker je v bistvu dejansko grejo otroci po svoje, je že nekje v zaključku, rekel, te svoje, rekel, poslovne poti ali pa poklicne in nekako poskuša pa še te niti zvezati in nekako jasno, recimo, zdaj sem pač temu junaku dal te poteze, ne, da potem, ko pa ne bi pač ta junak šel v penzion, bo pa končno nastopil čas, ki mu ga pa ne bo več noben krojil, ne. Ampak jasno, rekel, ne, njegovi otroci imajo svojimi vnuki, rekel, kar se tega tiče, z njim drugače načrte, že v bistvu praktično prve novoletne praznike, ki je pač Roman je pa zdaj jasno, potem še dodatno, rekel, obtežen s tem, da se dogaja čez te praznične čase. Praznični časi so pa že sami po sebi, v bistvu že slovenska beseda praznik, ne, skriva v bistvu to, ta praznost, ne, in v bistvu s tem problem, največje žal imajo, rekel, Slovenci običajno tisti, ki imajo še tako osebnostne motnje v delo zjutraj, ne, recimo, ne. In jasno, tukaj se potem še dodatno, rekel, se skrbi, ki ta zgodba napne, ne. V zgodbi se pa tudi redno pojavlja Istanbul, v različnih okoliščinah, ne? Ta sta se Miha pa Mija spoznala, tja se vrnajo, ko je Rok polnoleten, potem gre Miha tja navijat za slovensko košarkarsko reprezentanco in tudi prelomni, ta trenutek ne bova povedala, kaj se zgodi, za tiste, ki to še niso prebrali, se zgodi v Istanbulu. Ja. Zakaj Istanbul? Zato, ker je to mesto, ki je ustrezalo vsem strogo zahtevnim kriterijem, da je lahko tako mesto del tega dogajanja. Prvo je to, ne, da recimo to mesto, recimo sem jaz vseeno več na svetletnem obdobju tudi osebno spoznalo. Tukaj se recimo ta zgodba začne odvijati približno leta 82, ko v bistvu se ona dva dejansko, takrat še v Jugoslaviji, ne, se Miha in njegova bodoča, potem žena se tam spoznata, pač nekje na eni strehi enega hotela. In recimo jasno, rekel, take zadeve najboljš popisovati preko, zdaj jasno, lahko bi štiri raziskovati, kaj se je dogajalo v Istanbulu leta 82, pa kako je bilo takrat življenje organizirano, ne, pa kaj se je zvečer tam dogajalo in podobno, ne. Še bolj enostavno je pa to, če si bil tam, ne. In recimo, pa če jaz sem bil recimo ne čisto točno tega leta, ampak v tistem obdobju sem bil prvič tam in tudi recimo kar nekaj dogodkov, ne, ki so se tam zgodili, sem jih jaz tako drugače, rekel, potegnil tudi iz nekih teh naših popotnih, rekel, dogodivščin, ne, in zdaj to je bil en moment, ne, zakaj bi recimo pač bil nek Istanbul. Drugo je to, Istanbul ima itak eno tako aro in take razklane, rekel, recimo, razklanega mesta, ne. Po ene strani, rekel, imate, je na več celinah, ne, po drugi strani, rekel, Turčija je pa zmer med enim tem, recimo med religijo in, rekel, klasično, rekel, družbo ujeta in tako naprej. Zdaj jasno, ta moment recimo Slovenije kot košarkaškega šampiona, ne, recimo se je pojavil kasnej, ampak je bil tok atraktiven, ne. In tudi preko ta zgodba, ki se v bistvu on, ta glavni junak, potem to je že leta 2017, ne, tistega četrtka recimo, ker je potem Slovenija prišla v finale, ne. Se to smo imeli podobno zdaj s Parizom in odbojko, ne, ampak recimo tam je bilo še bolj, ker košarka je pač v Sloveniji bila, oziroma je mit, ne, rekel, še iz časa Jugoslavije, ne, in recimo jaz sem pač otrok, rekel, Jugoslavije in rekel, pač slovenske košarkaške, oziroma jugoslovanske košarkaške reprezentance in vseh teh ljudi, ne, rekel, ki so tam potem na olimpijadi, recimo, potem pač tudi dosegali tudi te medalje. Recimo to, da recimo Slovenija takrat recimo doživela, rekel, tak vrhunce recimo s tem finalom, recimo je bila taka situacija, da enostavno se mi želel noter dati, ne. Ker se mi zdi tudi rekel, nekaj tazga, jo, no, sedaj smo bili s tem bojko, ampak nam ni uspel, ne. Tako da recimo tudi poznam ljudi, ki so se tako rekel, praktično prek noči odločali, recimo poklicali par frendov, gremo recimo z kombijem v Istanbul in pač recimo bil tudi to en moment, ki sem lahko spet Istanbul rekel, vključil, ne. Plus rekel, tukaj jasno rekel, je pa to tudi rekel, mislim, je pa to tudi mesto, ki je pa zdaj v zadnjih letih bilo tudi dosti izpostavljeno politično. In pač jaz sem ta
roman tudi delal tako, ne, družbeno, politično aktualen in te teroristični napade, recimo, ne, in to v bistvu, da si ti lahko v nekem trenutku rekel, na nepravem koncu, ne, recimo moj pač prijatelj Boštjan Videmšek, ki je v bistvu tak rekel novinar, ki je skozi bil recimo zadnjih 20 let na nekih kriznih območjih, recimo bil lih v Istanbulu na 2 ure zatem na letališču, ki je tam recimo eksplozija, ne. Kar pomeni, da v bistvu ti si lahko pač čist nek navaden popotnik, tam si pač rekel iz nekega čist x razloga, ampak pač prideš in se tam lahko zgodi v bistvu ti neka osebna katastrofa, ne. In glavno vse to, ne, recimo, plus bi rekel pač jasno, to je tudi lepo mesto, ne. Lepo mesto, ki v bistvu na nek način ni zlorabljeno, ne, recimo malo neobičajno, čak kvazi to v Istanbulu. In vse to je v bistvu potem prispeva k tem, da je to se znašlo na naslonci. In tukaj, kot sem rekla o tem, Istanbulu se zgodi glavni dogodek v romanu in ta dogodek tudi roman razdeli na dva dela, ki sta tudi naslovljena naprej in na potem. Ja. Vsako od obeh delov romana ima 23 poglavij, skupaj 46, število kromosomov v človeških celicah. Ali je bila ta struktura sprot nastajala, a ste jo pol na konc oblikovali, ali kako da je ravno do tega števila? Ne, to, da bi naprej mislil o tem, ne, ampak recimo, pač zmeraj je v bistvu, če se ti nekaj nakazuje, ne, recimo, potem je to zmeraj dobro preko izkoristati. Ne, in tukaj je recimo jasno, že pri kakšnih prejšnjih knjigah sem recimo se malo poigraval z nekim takim, da v bistvu ima roman poleg neke vsebinske strukture tudi v bistvu neko tako zunanjo strukturo, ne. Vse to je v bistvu mogoče od, ne vem, recimo zdaj v knjižnicah je bil recimo roman recimo približno 2300 pa 2600 krat izposojen, ne. To je redko kdo bo to pač ugotovil, ne. Se je, mislim, nekaj v teh genih pa to je napisal, rekel Andrej Blatnik v spremni besedi, ampak jasno, da bo je rekel namik, ne. Mislim, sem mu povedal, da bi rekel, da gre za to, ne. In potem je pač to uporabil, lahko pa tudi ne. To je se tudi njemu zdelo to zanimivo, ne. Jaz sem poskušal ta roman v bistvu dejansko tudi tako, ne, čist. To je pa zdaj že tako malo cerebralni pristop, ne, okoli enega, okoli ene sredine, ki v bistvu je preko prelomna, povsodna, ga strukturiraš, ne, potem sem pa probal, ne, recimo do neke mere narediti tako prislikavo, ne, to je center in v bistvu potem sem poskušal tudi vsa poglavja, ki v bistvu so nastopala v prvem delu, ne, na nek način jim najdeti dvojnik v drugem delu, ne, recimo pač ko se recimo junak v prvem delu pogovarja z nekom, ne, ali pa se neki, recimo Miha gre svojo ženo se na nekem sprehodu, recimo v prvem delu sem poskušal to tudi v drugem delu, ampak jasno že pod novimi okoličinami narediti, ne. In zdaj tist, ker pač je pozoren bralec, ne, in se recimo pač z romanom ukvarja samo z vsebino, ampak recimo pač pol tudi s pomočjo spremne besede, recimo se ukvarja z romanom kot tudi z neko tako celoto, v bistvu, da vse, kar je noter namerno ali pa kako je najen, da to ni zdaj nič naprej poščeno ključe, bo tudi najdu še kakšne nove ključe, ne. Tudi recimo ta naslov Resnica na tvoje oči, ne, tega je tudi za to očetovstvo, malo veliko tega Mihata, ne vemo zdaj, ali ta otrok, recimo zdaj, njegov sin, ali to njegov, veliko dejansko biološki sin, ali to mogoče neka druga zgodba. In zdaj ta veliko oči, ne, recimo teh junakov, recimo so recimo tako sistematično njihove barve, ne, so čez cel roman, recimo so te oči, njihove barve definirane skozi cel roman, tako da ti moraš v bistvu kot bralec, če bi zdaj dejansko rad ugotovil, je on junaka, ne, mislim, je ta sin, sin, ne, ali ne, lahko tudi iz tega ugotoviš. A res, to pa mora biti pa zašel. To, ja, to je pač, to so še dodatne stvari. Tako da, recimo, veste, kakšne take stvari so najene tako, nič ne zmotijo, če tega ne najdeš, ne, ali pa ne ugotoviš, lahko pa v bistvu ti daja še, a še to je, ne. Ja, ker li sem vas hotel vprašati, kako da te zgodbe o očetovstvu v bistvu do konca ne razvijate, ne? Zakaj tega ne izvemo? Ampak zdaj vidim, da v bistvu lahko izvemo. Mislim, recimo, ena od prvih brak, tam ena uslužbenka iz javne agencije za knjigo, ki je v bistvu pač je profesionalna braka, ne? In je tam za eno zadevo rekla, glej, na tamle pa na eno zadevo, recimo, ki on da ta test očetovstva in potem, ko sin nekako to zve, da je oče nekako, recimo, to poslovne,
ta vzorc, ne, in kako je on to zvedel, ne, recimo, ne, sin v bistvu dejansko ve to, da je to prišlo tja, ampak normalno ni razjasnil, ne. Veš, vse nekako po njeno je štima, razen to, ne, se je rekel, ja, seveda, namerno ni, to recimo namerno ni pojasnil, ne, ker recimo, jaz sicer sem pa temu normalno sledil tako imenovano klasično, bihko hollywoodsko scenaristično metodo, ne. To je v bistvu to, kar recimo promovirajo recimo te tako imenovani, bihko recimo v filmski industriji so bi to tako imenovani film noir, bihko kriminalke, pomeni, da v bistvu vsaka zadeva, ki je noter, mora imeti razlog. Ne, da morajo v bistvu biti, tudi motivi morajo biti pojasneni in podobno, ne, vseh ljudi, ne, recimo, in to so potem jasno te, rekel, klasični, rekel, recimo, filmi iz 40-ih, 50-ih let so v bistvu za tega toliko dobri, ker vse noter, recimo, v tem smislu najem. Zdaj, evropski v bistvu filmi so najeni na drug način, ne, pomeni, da recimo imajo dosti, kar rekel, neke take nedefinirane konce, ne vemo, zakaj vnake nekaj počnejo, to je pač prepuščen nekaj, rekel, domišlji, recimo bralca, pa jasno, rekel, najbolj je bilo to prepuščeno domišljije tega scenarista ali režiserja. In tukaj sem si recimo pač dovolil, mislim tako, namerno sem ugradil nekaj noter, kar ni pojasnen, ne. Ker pač jasno, življenje ni pojasneno zmeri, ne. Tudi tukaj v bistvu sem pustil ta, rečmo, moment kaosa, ne, ker rekel, ne možeš recimo v življenju nikoli ne možeš priti do končnih odgovorov, ne. Zmeri še nekaj, kar ni jasno, ne. In tudi tukaj mora biti kaj, kar ni jasno in se mora pač bralec o tem sprašovati, ne. Mora ostati nepojasnjeno. Miha je človek, ki si življenje zastavi, kot sva rekla, premo črtno ozko po določenih principih. A kot rečemo, življenje na pot prinese preizkušnjo, njegov svet temeljito pretrese. In v tem drugem delu romana vi opisujete z enega takega psihološkega vidika njegovo delovanje tega zlomljenega človeka. Kako vam je pa to uspela? Kako ste se postavili v klev njegovo kožo? Ja, to je bil v bistvu, to je tako, kot dosti dobro vprašanje, no. To je bilo v bistvu dejansko mogoče skoraj najtežji del. Sej ta roman je imel v bistvu en tak resen problem, ne. In sicer jaz sem recimo naredil prvo polovico relativno hitro, potem pa sem imel tudi rekel osebni psihološki problem, kako to nadaljevati. In sem ta problem zelo enostavno rešil, odložil sem vse skupaj, ne. In je to recimo bilo predalo približno pol leta, recimo tako čez palc, ne. Recimo in potem se je pa javil tale urednik, ne, recimo te založbe, Orlando Uršič, in je rekel, a imaš ti kaj, rekel tako, kakšno kaj napisan, ne, ker recimo on pač kot nek tak urednik, ki išče zmer nove materijale knjižne, ne, recimo tudi malo potem svoje bivše avtorje recimo kliče, meni sta pa želi tudi dve knjige išle pa te založbe, ne. Ena bi po založništvu, ena nek tak hibrid, recimo, na pol leposlovu, na pol, pa ne, ja, na dolge proge, ne. In jaz rekel, imam, ne, imam najem, polovico imam, že polovico, malo sem mu še dodal, ne, že več kot polovico imam napisan, ne, in bi lahko to dokončal. In sva se pač, nakratko sem mu opisal, zakaj je v zgodbi, je rekel, ok, to je to, gremo, ne, na en konca, in v bistvu dejansko ta zadeva je stala pol leta točno zaradi tega, ne. Ker te se pa zdaj onak, rekel, nekako soč z nekim pač popolnoma, rekel, drugim svetom, doživljanjem in tako naprej, ne, in v bistvu mu na nek način zavest začne drugače funkcionirati. Tudi recimo sem mu potem temu enako dal tako, ne, da mu začne nekaj v glavi, zvok, v glavi ima zvok, ne, mislim, nima več nobenega mirovni, ne, mislim, skozi smo nekaj sika, ne. Mislim, to se zgodi, ne, recimo, nimaš več mirov, ne, in sem v bistvu nek način ga poskušal eno novo, preko psihično stanje postaviti in v bistvu tako, odzivi so bili na to drugi del, ne, so recimo taki, da je recimo eni se zdi, da je to čist nekaj drugač pisan, kar je v bistvu točno to, kar sem hotel, ne, kar pomeni, da je bilo vedel, da je ta roman odležal, ki v bistvu sem se že potem tudi malo odmaknil od tega, v bistvu, kaj se zgodi v prvem delu in se malo veliko sprijaznil, kot veliko tudi oseba, ne, veliko s tem, kar se veliko temu enako zgodi. Ki je jasno, veliko, ko ti pišeš, seveda je to, veliko, samo fiktivno, mislim, samo fiktivno je to, da so to neke črke na papirju, ne, to so pač potem realna izmišljena življenja, ne, in ta realna izmišljena življenja se tako drugač nasilijo tvoje bivanje in tvoje misli in potem vplivajo na njo, ne. In
v bistvu te včasih potem ta življenja te strašijo, ne? In si jih ne upaš v bistvu tudi v izmišljenem svetu živeti naprej. Zanimivo, ja. Se, ja. Se tako uživi tudi pisatelj v svoji znanji. Ja, sej, bo še enkrat Jelko, ne, Jelko v bistvu citiral je Rajkmanova, imela mi se super zgodba na to. Je, recimo, ki je bila ona še mlada, stara 30 let, je tam recimo Ivo Zorman, ne, recimo klasik slovenski, ne, bil tam na eni založbi v službi in recimo ona pride k njemu, ne, in on ful slabe vole tam, ne. Ja, kaj pa je, ja, ne da, jo, čist, ne, ne da mi miru, ne, kdo, ne, mislim, ja, kaj bi, ko avtori, ja, tam založbi, ja, kaj, ne, junaki v mojem romanu, ne. Oni so, to je ta, ne, to je ta poanta, ne, da v bistvu jasno, pisatelj, zdaj pisatelji so recimo zdaj različnih bikotipov, eni se zelo natančno vse naprej razporedijo, imajo zgodbo jasno, recimo Ivan Sivec, ne, koliko je mi razlagal, on ima to zelo sistematično, ne, in on odstopa, on ima jasno po glavih in gre, ne. Zdaj drugi, ne, in jaz recimo sem recimo bolj v tem špilu, ne, recimo se poskušajo v bistvu, mora biti pisanje za njih pustološčina. Ne sme biti čisto jasno, kaj se bo zgodilo, jasno, ti daš mi junake, postaviš mi na neko pot, ampak na tej poti je veliko žič, ne. In zdaj, kaj bo zdaj na vsakom od teh križišč, ne veš čisto točno, kam se bo to odvijalo, ne. In zdaj jasno, ko to puščaš neko svobodo tudi temu liku, da se razvija malo po svoje, prideš do tega, da on začne živeti svoje življenje. In ko začne začeti svoje življenje, potem sicer mogoče ga ti vlečeš, ne, na tem križišču bi mogel iti pa tam, ampak on noče tja. Se izgleda veliko, recimo, to malo bizarno, ne? Bizarno, ker itak imaš ti neposredno kontrolo nad njim, ampak v bistvu nimaš, ne? On ima že tudi nek notranji, v bistvu ta flow, ne? Recimo notranje obigoritev, notranje usmeritev, ki v bistvu jo moš potem tudi ti, veliko, slediti. Ti mu v bistvu na inačin trasiraš, veliko, njegovo življenjsko pot povsodu z vsakim stavkom, ne? In vsak stavk, ga ti pišeš, jaz za en stavk naprej ne vem točno, kaj bom napisal, ne. Je pač jasno, recimo, imaš približno jasno neko temo, kam hočeš nekako pripeljati, recimo, tukaj recimo ta dela, recimo, od začetka tako, ne, četrtek, petek, sobota, nedela, bomo pa znotraj teh, preko, še neka podpoglavja in tukaj sem zelo vedel, kam hočem, recimo, kako hočem speljati posamezen dan tega junaka, ne. Ampak jasno, ne, v drugem delu je to bistveno bolj tako, a ne, razpašeno in ti z vsakim stavkom v bistvu se odpira ti lahko neki novega, v bistvu najdeš v tistem prejšnjem stavku nekaj, kamo lahko nadaljuješ naprej vse skupaj, a ne, v neko novo smer, malo neznano in zdaj jasno, recimo jaz pa vse en tako, ko pišem v nekem tem ritmu, ne, to hitro nastane, pet strani, ne, in če v bistvu dejansko si ne daš ti autocenzure, ne, in recimo zelo pač kontrolirajo ta svoj bliko notranji monolog, ne. Jaz pa ga ne toliko, jaz mu pa pustim, ne. Potem jasno, bliko se zgodba pele nekam, ne, ker v bistvu ti je pol presenet, ne. Tukaj je bilo pa sploh še pri tej knjigi, je bilo pa recimo začetka, ne, to lahko pač jasno povemo, se to na prvi strani, ne. Imamo v bistvu dejansko junaka in junakinja, ne, ki v bistvu se tam, bliko, recimo v bistvu bolj se spoznata, spita skupaj in se skaže, v bistvu, da bliko, je ona zanosila s tem, da pa jasno par dni prej spala še z nekim drugim bliko, popotnikom in potem jasno, zdaj bliko, je ta otrok od tega bliko, junaka ali ne. In zdaj recimo ta stvar v bistvu je bila naknadno dodana, ne? Zatega, ker sem se pelil tam recimo z enim bliko, znancem in povedal to zgodbo. Ne? Pač recimo on je recimo star tam 40 let in recimo imel recimo pred 15 leti tako izkušal. Ne? Pač bil je ljubimce ene ženske, ki je imela rednega tipa, on je bil pa malo za igračko, koliko je on rekel, ne. In potem v bistvu se je to zgodilo in ni bilo jasno, če ga je, ona dva sta se potem odločila, da pač ta dva stala par, da boste tega otroka obdržala. Slišal se je s tem veku partnerjem po telefonu, sta se zmenila, da ne bo imel nobenih zahtev. In ja, pač to so zgodbe, ki jih piše življenje in recimo tudi tako, recimo zanimivo se mi je tudi not nekako prilegala in sem jo naknadno gradil in ker sem jo naknadno gradil, je potem tudi od nekaj me je vplivala na nadaljevanje. Se pravi, pisanje kot pustolovščina, ne samo branje, tudi pisanje. Ja, ta knjiga je imela recimo to
dobro, rekel, recimo lastnost je to, veste, mislim, sej, veste, pisatelji, ne, sploh taki neizkušeni, predvsem jaz, ne, popolnoma neizkušen, delamo v bistvu na te napake, da potem preveč v bistvu dobrega damo v prvo mat. To recimo, vse to je dobro, fino, ne, ljudje so zadovoljni, sam pa jaz imel problem, kaj bo recimo v naslednjem. Ne. To vidimo pa filmu, recimo, ne. Zdaj recimo tudi en, recimo celovečerni prvenc zgodbe iz Kostanjev gozdov, ne, dobil na festival slovenskega filma, tudi v prvenci in je dobil v bistvu praktično vse nagrade. Ne. In to je za slovensko kinematografijo veliko značilno. Ne. Če pogledamo obdobje zadnjih 25 let, večinoma so prvenci tisti, ki pobirajo nagrade in tudi potem veliko, veliko tudi publiko. In to je logično. Ne. Tist, ki v bistvu je tam nek filmar, pa tako naprej je režiser, scenarist, on si vrti v glavi nek svoj film. Ne. Od takrat, ko je začel film, to si vrti svojo zgodbo. Ne. In potem končno po nekolikih letih dobi pa ložnost, da bo to nekako realiziral in potem jasno not nabuta vse fore, ne, ki si jih je v bistvu v življenju doživel. Vse je dobro, vse je dobro, momente. Ne. In jaz sem tle tudi do neke mere recimo velike enih stvari dal noter, recimo roman je sicer tanek, ne, mislim, ima tam malo čez 200 strani, ampak ima velik teh nekih sporednih zgodbic. Vse, če jih tega naštevava, beko tega očetostva, pa do beko knjig, pa do beko tega, kaj je beko zdaj z nekim penzionistom in tako naprej. Vsaka beko ta podzgodba v bistvu bila oba samostojna. Ne. Da lahko svoje, ne, v romanu. Zdaj pa, da jo zaključil z romanom, imam še eno vprašanje. Ok, zdaj bo pa lažje vprašanje. Saša, jaz sem samo še enka, pa bova dala pa priložnost še našim obiskovalcem. Glede na to, da jih skušamo motivirati z branje, a ne, da smo jih povabili v naši branji znački, da vi veliko berete, kdaj je človek v današnjem, umeljenem, natempiranem času, življenju najde čas za branje? A se to da? Recimo, Miha ves čas čaka, da bo šel v penzijo. Mnogo je takih ljudi. Čaka, da bo šel v penzijo, da bojo otroci odrasti, ali pa če vsi ne iščemo, ali pa iščejo neke izgovore. In ravno v tem primeru se izkaže, da mogoče tisti čas, na katerega čakamo, ne bo nikoli prišel. Se pravi, treba brati zdaj, takoj. Kdaj? Mislim, to vprašanje je v bistvu zelo enostavno, ali pa celo moče najlažje vprašanje, rekel, sploh zdaj v tem na svetu. Ne? In je tudi notri odgovorjeno, vse recimo, notri je morda žena za prebrati recimo tole kolumenco, ki je napisal recimo nek Johnny Wu ali nekak Charles Wu. Mislim, da je, se to je resnična kolumna, ne? To si nisem nič zmislil, to je vse objavljeno. Celo mi je Charles Wu, rekel, to je en tam Azijci iz Amerike, ki je to recimo pač tudi prakticiral, mi je to osebno dovolilo, da lahko to uporabim. Ne. In v bistvu je tako, ne. Dajmo malo pogledati recimo vsak pa sepne izmere znotraj enega tedna, ne, ne bomo enega dneva, koliko časa porab za zaslone pač, zdaj pa kjerkoli šteja, ne, od računalniškega, telefonskega ali pa televizijskega. Ne. In recimo zdaj, če gledamo povpreče, mogoče recimo smo v tem prostoru mi izvan povpreča, je to nekaj ur na dan. In tukaj je recimo jasno, eno je to, kar se zdaj znotraj službe počne, ampak govorimo o tem, koliko ur mi porabimo izven službe. Ne. In zdaj pogledajmo, koliko potrebujemo res tega časa za to porabiti. Ne. In mislim, da se že znotraj tega skriva dovolj časa, ne, ker zdaj pa če govorimo o tem, da ne bi pa človek recimo mogoče eno uro na dan recimo počel nekaj to, kar ne bi počel z veselem, je že znotraj tega v bistvu dovolj manevarskega prostora. Jasno, da imamo ljudje, rekel, zdaj zapolnjene vikovnike, ne, imamo pač 8 ur, imamo pa commuting, kako se reče, logistika v službo nazaj in potem ta, rekel, se skrpkajo povezavi z družino in podobno, ne. Ampak še zmer imamo mi v bistvu zdaj, to pa jasno kaže že res, mislim, raziskave, ki so v bistvu posledica raziskav, to je veliko meta-analize, ne, da mi ogromen časa porabimo veliko, na nekem veliko, mimobežnem, takem drugačem preverju nekih informacij, da nam v bistvu na nekaj nam je fokus veliko, ali pa sposobnost koncentracije, ne, posameznika je v bistvu dejansko v zadnjih veliko, recimo 15 letih, ne, zelo upadla, ne, in da recimo tisti ljudje, ki so to zgubili, ne, vsi niso to vsi izgubili. Ne. To masi kdo je ostanil recimo brati recimo 2-3 ure v kosu ali pa vse 1 uro. Ne.
Tisti, ki so to izgubili, v bistvu vse je recimo mladinska knjiga, zdaj pa jih pred kratkim je šla ena knjiga Sužnji zaslona, ker vse to lepo veko analizira, vse te zasvojenosti in vsa ta zmanjšanje veko recimo pozornosti. In če v bistvu uspemo to neko ravnotežje ustvariti med tem, koliko časa damo zaslonom in koliko časa damo sebi, smo že najdeli dovolj časa za branje. Ne? In recimo tukaj so notri izračuni predstavljeni na strani tega uja, da recimo že kakšna ura recimo na dan ne, ti omogoča, da tako le knjigo komod prebereš, če eno uro na dan bereš v preko enem tednu. In zdaj, če eno tako knjigo prebereš v enem tednu, v eni uri dnevno, ne, recimo, potem lahko takih knjig prebereš komod, ne da bi zdaj to sploh karkoli vključval, nekaj, da si si mogel čas za branje imati, pa prisvojiti, pa nem kaj. Da ne govorimo o tem, da eno je služben teden, drugo pa potem vikend, ne. Takih knjig lahko komod, ne da bi zdaj to karkoli vplivalo na tvoje življenje, prebereš eno na teden, to je 50-60 knjig na leta, ne. Sej, imamo pa jasno, potem znotraj svojega nekega koledarskega leta, imamo pa obdobja, ko imamo pa več časa zase. Recimo, enkrat sem imel, ko sem svoj čas kolumne pisal, ne, kako recimo imajo otroci, recimo 15 tednov počitanc, ne, v Sloveniji, ne. Od teh preko poletnih in potem vse naprej, ne, pa v bistvu vsi tudi otroci imajo recimo čas težave, da nimajo časa, ne. In zdaj otroci, ki nimajo niti, mislim, oni pa nimajo 8, oni imajo pa 4 do 6 ur recimo na dan, ne, tako da ta čas v bistvu lahko ustvarjamo znotraj recimo svojega veku časa s tem, da v bistvu dejansko kontroliramo, kam ga sploh dajemo, ne. In recimo zdaj jasno obstaja ogromno teh nekih metod, ne. Dajmo recimo si mogoče najesti preko en teden, ne. Recimo zdaj iz malo drugega štosa recimo eno knjigo bomo zdaj izdali za nos. Recimo, ne, ki je podnaslovi psihologija optimalnega izkustva, ne. To je en veku profesor ameriški recimo delal raziskave, v katerih veku dejavnostih se ljudje najboljš počutijo, ne. In v bistvu metoda je bila zelo enostavna, recimo desetkrat na dan te v nekem nejasnem random času, ne, recimo te je nek tak, rekel, kot en indikator, rekel, opomnil in si takrat si napisal, kaj delaš in kako dobro se počutiš ob tej stvari. Ne. Bodi si, da si delal, si bil spajati, pač kakor. In to so delali, rekel, leta in leta, tisoč in tisoč tih anketirancev, pa se pač to statistično obdelovali. Recimo, če bi v bistvu dejansko vsako uro ali pa vsako 15 čez uro, ne, se nekdo vas bi kot takole spomnil, ne, dejte napisati, kaj zdaj delate, mogoče bi se zgodilo, da bi bilo petkrat ali pa še več, da bi nekaj nekaj gledalo v nek mobitel, ne, ali pa v nek ekran ali pa v nek iPad ali pa nekaj tazga. Ne. To je neko v bistvu defokusirano delo, ki, v bistvu, mislim, ki je nekaj nepomembno. Ne. Zdaj recimo potem imamo tudi ogromno tega recimo junk newsa, ne, bih v strani bih v medijev, ne. Danes recimo lik zdravljate, ki se v službi, ne, recimo je tam recimo en medij, je poslal nam ponudbo, recimo, ne vem zakaj nam, ampak glavno so nam poslali, koliko stane recimo, da bi opravili intervjuje z vodstvenim delavci v našem podjetju, ne. Kaj hočem povedati, pa koliko stane to, ne. Kaj hočem povedati? V bistvu velik medijev sploh v bistvu ne dela intervjujo z nekom, ki bi to zaslužil, ne? Ampak delajo intervju z nekom, ki v bistvu na način je plačal za to, da ta medij naredi z njim intervju in da ta intervju objavljen. Pomeni, da je to v bistvu na način čisti marketing, ne? Ampak ta marketing je tako drugače namenjen bralcem. Ne? Bralci v bistvu s tem, ko berajo to, v bistvu na način podajajo čas temu mediju in temu človeku, ki je plačal za to, da bereš o njem. Ne? Tako da recimo, če imamo nek kritičen odnos do tega, ne, da v bistvu mogoče ne rabimo vedeti za vsak rekel, premik rekel, predsednika vlade ali pa koga drugega tam, ne, v kabinetu, recimo že s tem tudi ogromno časa lahko šparjamo. Potem lahko začnemo takoj brati knjige. Ne? Ja, mislim, tako knjigo itak lahko preberete danes do ponoči. Lahko začnete kar stole, resnica ima tvoje... Ja, tukaj še pa izvodo, če koga zanima. Skratka, nimate razloga, da ne, razlogi so zmer pri osebi, ne, je pa jasno. Knjige so po eni strani najbolj rekel, dostopne, ne, recimo, kot kadarkoli v človeški zgodovini. Ne. Mislim, po zaslugi tudi v Sloveniji rekel, knjižničnega sistema, ki ga imamo, ne, ali pa tudi rekel, knjigarja. Ne. Po drugi strani so pa rekel, pa mnogih ljudi pa najbolj udaljene. Ne. Čeprav je samo treba stegniti roko. Upamo, da jo bomo čim več ljudem približali.
Jaz sem zaključila. A ima kdo od prisotnih še kakšno vprašanje za našega gosta? Če nima, se so kakor izčrpna, ne? Moje. Kot je gospod Rugal rekel, tukaj so na voljo knjige, če bi kdo želel kupiti. Jaz se vam najlepše zahvaljujem, da ste prišli, za pozornost. In kot rečeno, knjiga vabi k branju, jaz vabim k branju, knjižnica vabi k branju, tako da upam, da se pogosto, še pogosto vidimo pri nas. Hvala lepa. Hvala. Hvala.